To je Kirpo Brsti, zdaj drugi, tretji, že drugi, ne drugi gost, Gašper Grošo danes z nami. Smo zelo ponosni in veseli, da smo ga uspeli dobiti. Gašper nam je zelo zaseden, še posebej zdaj, ki je postal magister poslovnih ved pred kratkim, ne? A sem si prav zapomnil. Ja. Ne, ja, tako sem je zdaj. To je zdaj big deal. Ja. A je big deal? Bah, ni to big deal. Ni to big deal. Enako to prej. Enako, ne? Sam drug naziv. Ja, ja. Naziv. Tako da, razlog, zakaj smo Gašperja se odločila povabiti z Blažem, je po mojih ene 200. Z Gašperjem delava že kar nekaj časa skupaj, še ker sem imel jaz, ker smo imeli svoj gym, Feel Good Gym. Takrat sva prvič prišla pod isto streho, pa še prej kaj imel Goran. Ja, mislim se boži takrat. Takrat sva bila že nekako, potem začela malo bolj sodelovati. V glavnem imel sem čas spoznati Gašperja v tem času bolj podrobno. Poznal sem ga pa prej, ko je streho, da, ne, vedel sem, da je Gašper Groša. In potem, hočeš možno človeški moment je ta, da se ustvaraš nek stereotip, neko predstavo o nekem človeku. Ne, čeprav ga še ne poznaš. In ker sem začel spoznavati Gašperja bolj podrobno, ker sem začela delati tako skupaj, sem res ugotovil, pismo, ej, ta človek ima pa res širino, razume posel, izkušen ima ful in se res lahko veliko od njega nauči, mislim se. In ravno zato sem ga povabil, ker mislim, da ima res veliko zadet posebej in hvala mu, ker je popravljen, to da ni. Z mladimi trenerji, če so pripravljeni seveda poslušati, nekdo, ki ima res toliko izkušenj v tem poslu, da je vse čez, videl je one one hit wonderje, ki so pa šli, pa zaračunali veliko, pa jih pol nekjer ni več. Sam je šel čez različne stvari, kar se tiče svojega treninga, poškodb, poslovnem smislu si dosti stvari prilagodil, kar se tiče svojega posla. Ma vem, da imaš različne aspiracije poleg samega trenerstva. Res je. Ne, tako da mogoče bomo kar odprali malo teme eno za drugo, pa bilo je tako dobro zaprašanje in pa gremo. Ok, Mario je omenil, da sta se spoznala v džimu, ampak velika večina verjetno pozna tvojo mamo, ki je znana oblikovalka. Koliko misliš, da je mama imela vpliv na tvojo karierno pot pa način razmišljanja, oziroma misliš, da ti je bilo na določeni točki lažje, zato ker si mogoče bil bolj prepoznala na ta način? Jaz mislim, da se direkt z mojim biznisom oziroma osebnim trenerstvom ni imel nobene direktne povezave. Zdaj tle je ključen mogoče mindset, se pravi, kako gledaš na biznis. Nekako s mojo mamo bolj viden kot artistko oziroma ustvarjalko. Ne toliko kot podjetnica, čeprav že 50 let na trgu in pač v zahtevnem okolju. Fešna, deluje 50 let in se pravi, da tle je nekako iz drugih, bi so staršal sam, oče bil pač tudi bolj podjetan, še bolj, bom rekel, direkt v biznisu, ampak jaz nisem nikoli se, tako bi se sploh nisem v biznisu razmišljal še takrat, nisem tako začel trenerstvo bolj na tak način, ko sem začel se ukvarjati s tem in v bistvu takrat, še ko sem jaz začel, še ni bilo toliko jasno tudi, da se da s tem nekako narediti iz tega ven nek poslovni model oziroma nek poslovni lasten brand, neko prepoznavnost, iz katerega lahko pač ljudem nudiš neko kvaliteto, za katero so pripravljeni plačati. Za koliko časa se zdaj žuti v tem? Ali bo 10 let. 10 let? Veliko različnih stvari se zgodil, kot Marjan je rekel, zamenil sem že verjetno nekih 7 fitnessov, 8 v katerih sem gostoval. Veliko stvari videl, kaj sem dobrega pobral, kaj sem spremenil, veliko stvari spremenil, veliko stvari še spremenjam. Kdo ti je pa v fitness v smislu ne treningi pa prehrana, ampak v biznis smislu, kdo ti je največ dal? V fitnessu? Jaz v bistvu tako sem zmeren gledal, kot se sploh v zadnje čase sem se bolj na pač mindset osredotočil, se pravi, da mi je sam nekako, mogoče sem včasih bolj spremljal ta trenerski del oziroma del treninga, del kaj se dogaja v fitnessu, glede vaj, glede strukturiranja, glede implementacije z določeno stranko, se pravi same te tehnikalije. Mindset sem pa mogoče to glede biznisa, to kako razmišljaš, kaj se mi zdi ključen del, sem pa mogoče malo bolj pri drugih ljudeh, pač bolj čez lužo, se pravi z Amerike, tam se mi zdi, da so pač Američani za to. Kar so oni za biznis, so to, kar so Italijani za dizajn nekako, to je ta... Pa je bila še nekaj posebej izpostavil?
Jaz v bistvu imam tak princip, da vidim, kdo me zintrigira, zapravo kdo zanimivo stvar naredi, od njega poberem stvari, vidim, kakšne so njegova gradiva, informacije, poslušam ga govoriti, poslušam, kaj se da v vsadske se na nekaj naučiti. Isto od stranke, od drugih trenerjev, kot je Mario rekel, to se mi zdi ključno, da pač vidiš, kaj se lahko od nekoga učiš, ne? Ker če svojo, pač treba temu reči foro, svoj stil naprej, pač mečeš, ne, boš se kot pač nekako na istem, imaš ti to, to in tam si, ne, zdaj, če ti to cool, je super, ne, če imaš pa pač aspiracije druge oziroma želje, potem imaš pa pač različnih stvari poberati, ne vem, zdaj, če te, kar ljudi bolj poznajo, mogoče, ne vem, jaz sem pač Tim Ferrisa, pač poslušal dosti podcastek, sem se za avtom vozil, sem rekel, okay, ne bom svojega časa, pač ne bom slušal radio, ne bom to, bom pač to, sem si gledal podcaste dol, imam zelo zanimivih pogovorov velik z različnimi ljudmi, ne vem, on je ben tak, potem pač neko obdobje nekoga drugega mogoče, sem bil nek čas mogoče, pa se drugo bere stvari, drugače sem pa tako bolj ta spektr, da bi zdaj točno enega izpostavil, kdo je bil pač tako, recimo, nek breaking point, oziroma kdo je ta ključan je v različnih obdobjih probam, zdaj ne vem, par ljudi spremlja, da vidim, kaj oni delajo, kako oni delajo stvari. Videti, kaj lahko se od njih naučim, poberem in implementiram. Kako se pa soočaš s tem overloadom informacij, da zna selekcionirati? To se mi zdi, da je ključen problem tudi pri trenerjih, oziroma pri nas trenerjih, oziroma pri teh, ki začenejo, oziroma pri ljudeh, ki začenejo trenirati. Problem, ki je pač, zdaj se, ne vem, naredi toliko informacij o dveh letih, kot se je prej do leta, ne vem, 2000 od začetka, ne. Ja. Se vsakim in to eksponentno raste, ne. In to je zdaj, po eni strani dobro, po drugi je pa problem. Zato, če nimaš tega nekega sita, da vidiš, kaj je cool, kaj ni cool, ne. Se pravi, večina ljudi rabi, zdaj, ali to pri treningu ali pri drugih stvarih, se pravi, rabi manj, pa tist bolj kvalitetno, ne. Tist implementirati, ne. Zdaj, trendov je velik, ne, zdaj, pač trendi grejo, ne, osnovne pa pač ostanejo. Pol recimo sam, ko se nečesa lotaš, je tako, da od enega nekaj poberaš, probaš implementirati, če deluje, greš na novo stvar ali... Ja, se mi zdi, da je treba probati, tako kot ti praviš, da treba probati videti, kaj bi ti, se ti zdi zanimivo, da te ne... Se večina je pač vse v prodaji, to prodaja informacije, to prodaja lastnega brenda, to prodaja ti, ki greš na date, sebe v bistvu, to bi se ja, prodaš, pač se pravi, prepričuješ ljudi na drugi strani, zakaj pa to nekaj, kar je v redu, oziroma zakaj bi to oni rabili. Zdaj, če me nekdo prepriča, kar je z leti pač težje, ne bi tudi tako bilo, ne, se pravi, da si misli na prvo žogo, ne, in potem vidim, bolj pač študiram to varianto, bolj grem malo globi, malo deeper, da vidim, zakaj je to tako, ne, površinske stvari, navdušenje, je pač tisto, kar gre, to, kar pa ostane, neka kvaliteta, kar lahko dobiš, je pa pač pa tist, kar šteje pri mene. Z Mario pa se večkrat pogovarjal, da si ti eden izmed redkih, ki je že toliko časa v biznisu, pa da ima nek level of service oziroma nivo storitve ja, visok, pa da nisi, bom rekel, poniknil, da nekaj časa si, pa te potem spet ni, pa tako naprej, pa da si probal različne stvari. Kaj misliš, da je ali pa optimalen način treniranja za dolgoročno, da lahko, bom rekel, izdržuješ? Vsi smo imeli neke cikle, ki smo, bom rekel, šli z glavo skozi zid, velike teže in tako naprej, ampak če govorimo dolgoročno, kakšen način treninga ti priporočaš, izbor vaj, na kaj morajo biti ljudje pozorni? Jaz bi se najprej zahvalil vama za te, za Mario to intro, za te tvoje pohvale, jaz ne vem, če... ne vem, če vse res bodo dal take it, ne, da ne rečem, zdaj bom vzem, ne, to je super, super. Ja, lej, bom vzem, ne. Ok, jaz sem tudi prišepšel, kako ti Blaž praviš, mislim, da smo vsi šli, tist, ki nekako reče, da ni mogoče ni šel in da že tako vse ve, ne, to ni res nekaj pač življenje, pač lifelong pač learning, ne, zdaj, če se s tem, se pravi, celo življenje se učimo, če se s tem pač že na začetku sprijazneš, je potem lažje, ne, jaz sem pač smeram tako, sem rekel, ok, zdaj pa to je cool, to je cool in smo veliko stvari probali, kar je cool, daš na stranke, potem naprej tist, kar rečeš, lej, poveš, to sem jaz probal, to je nekak tako pa tako, take rezultate, zdaj, če to iščeva je cool, če pa ne, pa mogoče kaj drugega bolj, tako kot ti praviš, mogoče imamo nekaj, kar je na daljši rok bolj telesu, okolju, lifestyle-u prijazno. Zdaj, mislim, je svoje obdobje pač zelo tega powerlifting treninga nekak, ki mi je, ja, sem zelo striktan, zelo strukturiran, jaz sem šel na more, sem rekel, okay, zdaj pa to bom si jaz napisal program, da sem jaz na morju toliko pa toliko časa, zdaj ponedeljki bojo to, vse ponovitve, tako. Pa sem gotovo, da me to obremenjuje, oziroma ne, sem gotovo, pregovoril sem,
bi rekel, pač burnout, ki je verjetno zdaj dosti aktualna tema pri nekaterih ja. Ljudeh. Smo po mojem vsi malo tega doživeli več ali manj v nekaterih fazah. Ne. In tako da zdaj se mi zdi, če se direkt na trening vrnu, da ko sem malo to imamo dosti debate v gymu nekako, da je ta minimum effective dose oziroma ta doza najnižja, ki ti da rezultate, ne, ampak ne manjša. Zdaj, kaj to pomeni za nekoga tekmuje v powerliftingu? To nekaj drugega kot naprimer za mene, za tebe, za tebe, ne? Ja, točno to, ali za naše stranke pa še posebej, ne. Jaz pač zdaj gledam najprej stranko pač pogovor, vidim kako ok, kaj, kaj še njen lifestyle in večino ljudi, ki jih jaz treniram, imajo zahtevne, imajo stresne življenjske razmere in se pravi, če oni dodajo stresno prehrano oziroma ki jim povzroča dodatni stres, ali to mentalno, fizičen ali pa trening, jim to pač obremenjuje še dodatno sistem in na dolgi rok se je skazalo, da to ne funkcionira. Ne? Zdaj trening, če gremo na hiter, se pravi, jaz treniram 2-3 krat na teden, se pravi, tako kot približno moje stranke, whole body, se pravi, cel telo delam, glede na določen dan potem prilagajam, naprimer včeraj sem delal, ne vem, 9 ur v gymu in sem rekel, ok, danes pa intenzivno, ne vem, 30-40% niže. Bom videl, kaj bo, se bom ogrel, potem bom pa slej videl. In se moram skozi brenzati, ker sem izmeram dosti preveč intenzivno in se še takrat balls out, skozi, to je to, to se mi zdi, da moram to narediti in tako. In zdaj pač to z leti, malo z izkušnjo mi vidim, da to pač ni način na dolgi rok. Lahko en ten, 2-3-4 delaš, ampak kaj pa pol, ne, zmeram te vprašati. Se spomnim iz svojih deadlift treningov, to je bilo brutalno, to se je skoraj šlo, se je zaprl gym, sporočil se je skoraj po radiju, da danger zone, tam okoli litostrojske se nekaj dogaja, tako da prekaj okoli, ker se bo tresal. Ja, zdaj posnetke imamo, drugače sem se ne vrejo, da to zgodil, ampak... Bilo kar brutalno, nismo videli, da te gledam strahom, z občudovanjem, ampak sem to je crazy. Ampak res ta fokus, ki si ga imel, ta mindset je bil res nor. Spomnim se, v tistem času so se pogovarjali, jaz sem bil ravno v vzponu med svojih trenerskih poti. Ti si bil takrat kar že, vsaj pri meni v gymu, ki sem imel kar na vrhu in mi je bilo zanimivo. Takrat se začel pojavljati, koliko praviš, ta kost, kako se že reče, nekak dumping, ta cenovni dumping. Začel so se pojavljati treneri, in razne storitve, ki so, se veš, o čem govorim, ja, ki so, ne bom rekel, pocen, ker to ne vem, kaj pomeni, ampak v bistvu so bile cheap, no. Ja. Se pravi, to, kar ponujemo mi, razvrednoteno do točke, kuponko ponudb in je bilo res težko držati neko konkurenčnost, ne? In potem sem se vedno pogovarjal, sem te vprašal več, kako pa ti, Gašper, zdaj, ne, imaš neko storitev, takrat še nisem vedel, koliko pač sve. Ja. Ni važno, koliko računamo, ampak prihajajo zdaj treneri, ki računajo pol manj, več kot pol manj. Ne? Kako ustrajaš ti pri sankah in pri njihovih ugovorih, da pa ne, konstantno so se pojavljali te prošnje in ne, za popuste in to. In spomnim enkrat se rekel, lej, pač pa meni tako je. Ne? Jaz povem, to je toliko stane zdaj, ne? Ti se se hočeš furati. Zdaj mi pusti. Ti, če se hočeš furati v Mercedesu, pač tako je v Mercedesu, ti če hočeš imeti mene v Fiata, no disrespect v Fiat, ampak disrespect v Fiat. Ja, to je tako, ali veš, pač... Tako je, ne, mi je bilo tako simplicity, ne, jaz sem kompliciran, zdaj bom jaz imel neke ponudbe, ki bom, ne vem, izpostavil to, imel milijon enih pametnih comebackov, ki mi kdo reče, ne vem, zakaj pa, ne, kaj pa ti daš več. Tako ne, tako je. In toliko si bil prepričan v to svojo storitev, da mi je bilo res, ti so svažujoče vse, kolej, kaj kompliciraš? Če si ti prepričan na svoj level of service, če si ti prepričan to, da to, kar ti daš svoje stranke, je to vredno, pol nimaš kaj komplicirati, pol to, ali prepozna stranka, ali pa ne. Če ni prava za te, automatsko, ali nimaš se tega. A še vedno imaš ta mindset? Ja, jaz mislim, da si brand gradiš. Jaz zdaj, kaj bi dal na svet, mogoče od tle, da se mi zdi, mogoče tak čas, ker bi dal lahko na svet te up and coming mladim trenerjem, ki so to prepoznali, da je njihov calling za da lahko nekaj spremenijo, da lahko ljudem pomagajo, da lahko nekaj naredijo, rečejo, jaz prvi z ljudmi delam, jaz bi prvi, imam fitness, rad bi kaj, kako. Jaz na začetku bi definitivno probal sploh odmisliti ta aspekt financ, čeprav to verjetno težko, pa mogoče komu ne logično, ne, ampak jaz bi najprej si zgradil brand, najprej bi si kvalitetno naredil, najprej bi si prepoznal, sem jaz, zakaj si ti prepoznal? A si ti prepoznal zato, ker imaš, ne vem, neko enoto, se pravi, ki je nizka, karkoli to pomeni, a ti si potem prepoznan, on je pa trener, ki je pa to. Ne, jaz hočem biti potem prepoznan, da sem dober. Lej, to je tako, kot pri vseh ostalih stvari, če ti razmišlja, ok, imaš avto tok, daš za servis tok.
kaj pa če je kaj narobe, kaj pa kolena, pa kolke, pa to, sem ne dojim. Ker to, ko se problemi začnejo s temi stvarmi ali pa s čem še hujšim, pol je težje to rešiti, kot nekako bi se temu izogneš v začetku. Se pravi, moraš vedeti, kaj, ali bom jaz to, ali bom jaz najel svoj brand, da si prepoznal, da si dobro, on pa dober servis, on pa kvaliteta, on pa motivacija, mindset, pa pri njemu pa ni pri nas, tle kaj jaz, v radiju so to pa to, pa ni tazga, ki si lahko primerja s tem. Se pravi, to bi dal jaz mladim up and coming tisti, ki bi radi, da to naredijo, da to dobijo, da ljudje vejo za njih, kaj lahko pri njih dobijo. Zdaj, a je to cost effective, a je to to? Ali je quality, ali da vejo, ali da imajo nek mix, v glavnem, da vejo ljudje, kaj pa prezentira njihov brand, kaj pa njihov brand predstavlja. Kako pa misliš, da lahko ljudje, tako lajki, prepoznajo med dobrim pa slabim trenerjem? To jaz mislim, da je to zelo težko, v bistvu. To je tako, eno primerjavo bi dal, tako, naprimer, če bi, ne vem, človek gradil hišo, in si totalno izven tega se ukvarjaš, ne vem, kako mi bil, ne vem, strenstva, in zdaj moraš arhitekta najdeti, ne? In zdaj kaj začneš delati? Ne veš, kje bi začel, kako bi gledal, kaj bi, kje informacije gledaš, ta hiša lepa, ona, ne, ne veš, kaj to pomeni, kaj za sabo potegne, kako on sodeluje. Nimaš, ne? Zdaj, če bi kdo mene vprašal, jaz pravim trenera za to pa to, jaz ga verjetno znam zelo hiter priporočiti. On je tip zate, ta je boljš, pet z njemu na pogovor, pet. Jaz bi ljudem rekel, da ne gre na velik pogovor, se zmenijo verjetno za pet informativnih pogovor. Grejo, če je trener cool, bo rekel, ok, lej, itak, to moram. To jaz zahtevam, da se lahko stranko dobim, da vidimo spoh, če smo dober fit, če pažemo skupaj, če ti lahko jaz pomagam. Če smo vina dober fit, ne če sem jaz dober trenera, pa to. Če sem jaz dober fit, da se dobiš, da snimiš, da preštudiraš in da vidiš, kakšne stvari ti razlaga. A se pogovarja ta, a te sprašuje tvojemu lifestyle-u, a te proba navdušati svojo ceno, a te proba povedati, kako bi pa teb rešil on tvoj problem, ki ga imaš. Ali ti pridiga, ne ti govori? Ja, ali ti sebe prodaja, ne, zapravo ti on dejansko reče, ne, ker ti na prvo žogo prodaja svojo storitev. Ali ti pa pač pove, ti razloži, lej, kakšen problem, ti posluša, pove, cop, vidiš kaj, kako. Jaz sem imel zdaj vihano predavanje na fitness zvezi, sem poskušal odpreti to temo, ki je v moji glavi, da obstaja razlika med trenerjem pa strokovnjakom, ne, to, o čemer se zdaj pogovarjamo, ravno se mi zdi to, pa bom naredil en tak kratek intermeco, da ravno strokovnjaki, kako ga prepoznati, je potem, da ko prideš na pogovor, ko prideš na sestanek, ko ga vprašaš za mnenje, smo vedno najpametnejši kot strokovnjaki, vedno povemo, vedno govorimo, ne, poslušamo to, se pravi, prija stranka ti pove, kaj rabi in ti si že pameten, imaš 16 svetov na žepo, ne. Ja, morava to, ne, prija sem jaz lahko vprašal, ne vem, kako se piše, ne, sem mi že dal 26 svetov, ne. In zakaj govorim o tem, da ko pa res investiraš določeno količino znanja, časa, svojih lastnih financ, za to, da se sam izobraziš, ne? Zato zdaj napeljujem na to, ker vem, da ti si mene je tudi sam presenetil, ker sem bil, kamorkoli grem na kjerokoli izobraževanje, pa kdo me pozna, ve, da sem vse posod, evo ga Gašper, greš na najbolj, ne? Gašper vse posod, na tem kongresu, na novem seminarju, na novem izobraževanju, pozna tega strokovnjaka, poznam ga strokovnjaka, pogovarjaš se z njim, vprašaš, kjero knjigo bereš, aha, to sem prebral, ne, veš. In je bilo, če toliko investiraš v lastno izobraževanje, potem dejansko sam sebi v bistvu razbijaš neka prepričanja in ugotoviš, da na koncu postaneš coach preko strokovnjaka na način, da znaš presluhan stranki, da znaš na 25 njegovih vprašanj ti odgovoriti za vprašanje, ne preden mu začneš pametovati, ne. In da mogoče je to tista razlika, kako lahko prepozna nekdo, ki išče dobrega trenerja, zdaj, a mu pametuje ali ga sprašuje. Ja, Mario, tako je, da v bistvu, mislim, da je ključno med samo prodajo, oziroma da ti hoče povedati, koliko informacij on ve, ali pa da ti zna on najdeti problem za tvojo rešitev, ker to je tisto, kar te mora zanimati. Mene v bistvu ne zanima, kaj kdo ve, mene zanima, zna on moj problem rešiti. In to je... Simpa, zapiš mi še enkrat. Počrtaš. Še enkrat, da doma dala po citate. Mene zanima, on zna... Kaj on zna? Mene zanima, kako lahko ima moj problem reši. To je to. To recimo, tudi mene zanima, pri kom iščem pomoč. Jaz imam ta pa ta problem, what can you do for me? Kaj lahko narediš za mene? Ko mi lahko rečeš? Zdaj, kaj to pomeni? Pač malo širši odgovor najbrž sam. Stranko to zanima, nekaj ne to, kaj on reče. Gremo res teorije. In teorije smo včasih res podkovani in brkane razlagamo ljudem
vso živo možno odzadje, vse neke neumnosti in jih spravimo v neko preblažniko informational overload. Ne? Mm-hmm. Ta informacijska zanka, začnemo trenerji razlagati strankam in kup stvari, ki so pomembne za nas, ne, ne znamo jim pa rešiti konkretno problema. Ne? Ti ključ trenere, da bi tle se navezal naprej, kaj si rekel, ne? Trener je neki coach, pa jaz čist nekaj drugega vidim kot to. Ne? Zdaj, verjetno ti vsak lahko govori, kako se početi, kako ključna za tiste, ki bo začel, oziroma ki začenjate, fantje, punce, je pa to, da ti znaš prepoznati problem pri ljudeh in ga zrihtati. Zato boste dobro plačeni. To je ključ. Da ti vidiš, če vidiš njega, ok, jaz delam počepe takoj, korekcija, to ni v redu. Vidiš, kaj ni v redu pri mindsetu, kako je to s hrano povezano, oziroma s treningom, oziroma s čemrkoli, in da mu znaš to rešiti. To te bo rezultate pripravljal, ne pa najnovejši način treninga, prehrane, whatever. To je optional. To je lahko kako vklopiš. Noben ne ve vseh programov oziroma spreminjajo, kaj, kako. Če imaš pa ti en program, prehrana, whatever, to je toolbox, tega ti ven jemlješ. Kako pa ti znaš z ljudmi delati, pa je, drugo. Je pa drugo. Zdaj, ta nasvet zelo po moje ti lahko dvigne ceno ure za 200 evrov zišče. Ja, znaš ga poslušati, ja. Implementirati verjetno. Biti in tudi istočnica za hrano. Ker si omenil ravno prehrano, sam si to tudi več različnih načinov prehranjanja, od intermittent fastinga in tako naprej. Na kaj si pozoren, kad delaš s strankami pri prehrani, bom rekel, ali daš kakšno zagovornik štetja kalorij, čist neke, bom rekel, osnovne smernice, kako sam ješ, kaj si ugotovil, da ti po vseh teh sistemih, ki si jih testiral, da ti najbolj odgovarja? Ja, prehrana je tako, jaz probam isto pri treningu pri hrani, to sem zdaj z leti videl, je keep it as simple as possible, but not any simple. Se pravi, toliko simple, kolikor gre za rezultat, ampak neč bolj simple. In to funkcionira. Ljudje pač, sploh te, ki imajo veliko stresa, ki delajo v biznisu, ki delajo stvari, ki jim zahtevajo veliko njihovega časa, truda, ne rabijo še dodatnega stresa na njihovem življenju. Potrebujejo, ne glede na to, kaj oni mislijo. Se pravi, basic, če znajo implementirati basic, se pravi bolj vedensko, prehrano jaz bolj na tem baziram, se pravi, da jih povam, kaj so njihove, naprimer en, to se mi je zdel zelo dober, sem nekaj pobral, že ne vem točno kje, ampak pri nekomu sem pobral, sem zdel full over, da se vprašaš, ok, zdaj bom pač jedu, ali me bo to pripravljal bližje cilja ali bolj stran. Kaj zdaj rabim? Pravi, gledam trenirati, kaj zdaj rabim? To se mi je full over, zdaj sem rekel, ok, a rabim to zdaj? Pa vidiš, v bistvu ne. Sam lačem, nočem, ok. That's it, ne. Zdaj, prav, to sem rekel, bolj basic, probam osnovne stvari in bolj vedenske vzorce, potem, če da to dober rezultat, zakaj bi dokompliciral, če ga pa nadamo, gremo pa lahko bolj tako. Isto pri treningu, osnova, spiljeno, arab kaj drugega. Ja, to vaja se zdaj dela. To, recimo, se je zdaj, ne vem, popularen, ne vem, keto, ful popularen, pa divin že popularen, vem, ne, lih, odradje sem zanj, če rekel, kje je zdaj, to je spet nov keto, to je keto je kot zlato na borzah, malo je dobro, malo je dobro, malo je dobro, načeloma skozi gor, ampak pustimo to, ok. Keto je zdaj kao cool, intermittent fasting je cool. Mira, jaz ne, sem recimo... Mira, nisem za cool, ampak vsi nekako. Intermittent fasting sem jaz 5 let nazaj probil in v določenih stvarih mi je ful bilo dobro, moš pa vedeti, daj ga implementirati. Se pravi, vse te stvari moš vedeti, v katerem primeru. Ni to zdaj moja stranka, ti si moja stranka, jaz sem DJ, pri nas delamo keto. Ja. A je to primerno zate, me ne zanima, mi delamo to. To je kot neko, potem orodje, ki ga trener ima v svojem toolboxu. Točno to. Ne točno pa to. Edino orodje, ki ga ima trener v toolboxu. Jaz sem včasih, pa malo za šalo, malo za res, ampak dejansko je to en citat, ki pri mojem delu mene res vodi, da to hook is good with a hammer, everything is a nail. Po domače, če je kladivo edino orodje, ki ga znaš uporabljati, preslej začne vse okoli zgledati kot žebe. In če je keto nekaj, kar ti tebi funkcionira in je tebi dober, in če je intermittent fasting tebi funkcionira in je tebi dober, boš preslej, tudi če si si rekel, da ne boš začel svoje stranke, to boš po glavi s tem, koliko je to dober. In mogoče je to. Ja, sedaj, mislim, da se vsi lahko na to navežemo, da ne bo zdaj izgledalo, da slučajno koga, ja, kar kol, ne. Vsi smo dali neko to, v nekem dobi smo bili to, dobi to ja. Čest, ne, ampak
ljudje, ki se jih spremlja dalj časa, recimo, ne, mene pri prehrani dr. John Berardi, se mi zdi, da ima sen pogled na prehrano, kar se mi zdi, da je pri prehrani zelo pomembno. Težko imeti, težko imeti sen pogled. Tako, ja, da reče, ja, da neki, da reče, ok, to sem probal. Pa še on je bil dost ekstremno časno. Ja, sem tudi pri treningu, če gledaš ljudi, ne, ok, če ti roman powerlifter, lej, all power to you, če imaš ti konstitucijo, da lahko delaš počepe, zdaj pa, mi delamo počepe z ritijo do tal, fulovo, jaz jih ne morem, evo, jaz jih ne morem, jaz jih ne delam. Jaz jih ne delam, jaz rešujem še pač kakšne svoje mehne gliče in... Jaz v stanju delam ful lepe počepe, pa se pogodim, pa hočem probati, pa kar nekak ne gre tako dobro. Ja, tako da... sem si zamislil. Si prav prišel članek od Gašparja, po 30. To, ja. Ali ti še nisi 30? Sem. Res, sveže 30. Sveže 30. Sve najboljše, ne? Ja, evo. Evo, sveže... 30 si se... Evo, počepen. Ja, res, bravo, BJ, napisal si dober članek Gašper, res, to je bil en boljši, kar sem prebral v zadnjem času in mi je bil tako, zelo sem se prepoznal tem, čeprav, kar sem ga prebral, še nisem bil 30, ampak mi je bil tako alarm, ka bom, ne, v pošteri. Kako trenera po 30, ne? In imaš en kup strank, ki so tudi, ne, v različnih letih in kaj so mogoče tisti triki, ki si videl, kje se pa stvari spremenijo? Velika regeneracija mogoče. Ja, jaz bom tle kar sebe dal se primerjavo. Se mi zdi, da sem pač idealen primer zdaj za ta case study, ker malo menil, v glavnem, jaz sem zmeram tip, ki je zmeram intenzivno zelo treneril, odkar se spomnim, da sem sploh prvič pr, ne vem, 16-ih v fitness stopil, zdaj imam pa sem kakšnih 20 let več, in sem nekak pre 31-ih sem naredil nekak, sem bil res fit, ne vem, po 10, procenta maščobo in vse, moči smo bili vse, pa smo še bolj na moči delali. Ampak nekak moje telo ni s tem šel skupaj, ne. Se pravi, moja regeneracija ni mogla nekak tega dohajati, ne. Se pravi, koliko si ti utrujen, naj to takoj povem, da to pač sploh ni merilo kvalitete treninga, niti česarkoli, ne. Če si utrujen, lahko si utrujen, da narediš 100 burpijev, ampak kaj boš me pa od tega, ne, verjetno ne prav dost, ne. Pač boljši boš v barbi. Ja, zdaj, če ti je to cilj, super, ne, meni pač cilj, da probam biti zdrav, da se dobro gibam, da probam se dobro počutiti, da lahko tudi mogoče nek estetski faktor vključim v to enačbo. In zdaj, po 30-em je regeneracija živčnega sistema, nekaj, kar veliko ljudi pač ne pomislili prav. Plus, imaš še otroka zraven, to bo vinče, kaj to pomeni. Tukaj sem še tih. Ni te najbrž tip sleep faze, take konstantne, ne, oziroma, da se to malo spreminja. To vse vpliva in moš gledati, ok, dom sem malo pod stresom, kaj, kako bom potem s tem treningom jedel. A je pravilno, da jaz delam zdaj deadlifte, ne vem, 3 rep max, da pa zdaj to probam, kaj to, pa dobro, pa bom še več dvignil, pa več. Jaz sem imel to fazo, če jaz dok povem, da... 300 kil za 30 let. Ja, naprimer, ajde. A pa ne, ti si imel 3-krat svoje telesno težo. Jaz sem potem bršel na ponovitve, pa evo, ne vem, kaj, jaz sem delil, ne vem, bliz 230 kil, recimo 5-krat, 8-krat, imel sem pa 80 kil. Kaj to pomeni, ne? Pomeni, da mora biti živčna aktivacija sistema ekstremno visoka. Kada bo jutro konc sveta. Ja, kada bo jutro konc sveta, do or die, tam si, to je vse, adrenalin, boosteri, vse. V glavnem si čist nahajpan, imaš prodigija gor, imaš vse, ampak kaj pa to ponaredi? Fajer starta. Ja. To je bil njegov najljubši. To je bilo, to je takrat se. Zdaj, kaj pa to ponaredi, potem pa vidiš. Ja. Burnout ni stvar, s katero bi se človek lahko soočil z njo. Je bil pa hip in pridement, ne? Ja, hip impingement, ukleščenost, femorisa, se pravi glava femorisa, se pravi steglenice v te okoliške mehka tkiva. Kako ti je dal nekaj? To je faj, ja, to je femoral cetabulum impingement, se pravi pač ovojnice. To je ena stvar, ki se mi je zgodila tako, ki se šele zdaj, ker retrospektivo dela. Če ima kdo probleme s kolki, to je res zakomplicirana stvar, tako da moram reči, da pač nič ne zavidam. Sem na sebi mogel to toliko doštudirati, da sem pač nekak, da moram reči temu zdaj po 3-4 letih prvič, da sem se tako nekak, da delam počepe. Da sem videl, da delam počepe, da sem delal počepe. To, se pravi, globoka fleksija. Zdaj, kaj se mi zgodilo, en me na košarki podrl, toliko, da sem si recimo gležen zbil, padel sem nekak tako, tiste enkrat na let, kaj igram košarko in valjda, ne. Kaj te hoče, hočete, ne? Ja, takrat je se zgodi to, ne, in pojmovat vedno tako. Zdaj se mi je predstavila ta glava od stegnenice, ni bila v svoji poziciji.
če bi takrat vedel, bi si pač naredil tisjo, ja, release, bi se, in bi se to malo resetiral, ne. Ker pač tega nisem vedel, sem rekel, okay, nekaj čudno, to sem šel delati počepe, sem je zataknil, kolik za en teden, in takrat naprej sem imel skozi probleme. Najbolj sem si tudi kaj poškodoval mehka tkiva okrog, ampak zdaj sem pa pač to nekako se mogel s tem, to ukvarjati sem bil primoran. Kar bom rekel, da če se treneri, če se kdo poškoduje, če se drugi poškodujete, vam to zmeram prav pride. Ne da tako pravim, ampak velik stranke, s katerimi boste delali, skoraj ni stranke, ki ne bo imela nekih problemov. Tudi Mario lahko sigurno pove. In jaz, naprimer, sem imel eno stranko, ki je imela s kolikom ful velik problem in je pač prvi sem bi pomagal do te mere, da so lahko nekaj. In je to več pomeni, kada zgubiš 10-15 kil, ki sem imel te probleme dejo. O, ja. Veš kaj, ti če imaš 10-15 kil preveč, še vedno se lahko zjutraj zbudiš, greš na WC, ne, gledaš otroka na sprehod, psa na sprehod, vse to ni noben problem. Če imaš ti problem s kolkom ali pa z nekim sklepom, lej, po noči ne moreš iti, jaz sem cel polomljen in operiran in ne vem kaj. To je do te točke, pa zdaj bo, ne vem, mogoče zvenel norma, ampak to se zbudiš ob 3 po noči in dejansko razmišljaš, a se mi splača zdaj vstati pa iti na WC, ker me tiši, ali raz držim do zjutraj, ker vem, da če bom zdaj vstal, me bo vse začel boliti. Jaz hvala Bogu, tega nisem imel razred, nekaj bez vrtu, ampak... Ampak ljudi dejansko boli tok, da vsako sekundo časa čutijo. Evo, to zdaj tržno nišel za trenere nove, tist, ko bo to v prihodnosti obvladil... Temu bo je počal masno. To bo, tega bo zmeram več, ker se ljudje vedno več rekreirajo, na mogoče kakšne načine, ki za njihovo konstitucijo, za njihovo telo niso najbolj primerni, ne. Ampak dejansko, kaj to pomeni obvladati, ne? Ja. Ne misel, da obvladaš. To si govoril prej, bodi kvaliteten. To je zelo dober nasvet za trenerje, bodi kvaliteten, obvladaj to. Samo ne do te točke, da si rečeš, ok, jaz sem kvaliteten. Ne, ampak da veš, se misli, ja, ker te točke ni, ne, ljudje morajo vedeti, da te točke ni, ne. Ja. Ni te točke, ampak ti da veš, ok, to je moj limit, recimo jaz strankama, primerim to, rečem, le to, jaz vem, tle je moj limit. Outsourcam, jaz vem, imam 2-3, manualno terapijo, vem, kaj je to, da je to ti lahko jaz pomagam, tle pa rajš, to je pa izven moje lige, jaz tega ne delam. Se pravi, moja baza znanja druge, tle ti znam jaz toliko zrihta, da se premikaš dobro, če ne, ti mora pa nekdo drug, ki se strokovno s tem fokusirano ukvarja. Ja, dobro. Ljudje, ki imajo težave, pa ki bi radi nekaj na sebi naredili, ki lahko kaj v te peč preberejo, najdejo, imaš kakšne programe za trenutno? Jaz imam www.gaspargrosser.si, se pravi, mi je prijemek.si, to je moj peč, tam imam bloge, tam imam tudi kontakt, gor, kjer me lahko kontaktirajo, napišete, kaj vas stare, kakšni so problemi, da vidimo, če vam lahko jaz pomagam, če imam storitev tista, če ne imam pa lahko mogoče koga drugega, priporočim, ki vam lahko to reši. Ki vam to drugače, jaz sem pač nekako moja stvar je pač telesna transformacija, totalna telesna transformacija, to je nekako, zdaj je to zelo širok, kaj bi povedal to. Ja, jaz probam pač ljudem dobesedno spremeniti življenje, ne glede na to, koliko se to cheesy sliš, jaz jim probam z mojim mindsetom, s tem pač pa znanjem, ki ga imam, ki sem delal, da imajo nek dober experience, da naredimo dobro zgodbo, da res nekaj pač naredijo, ne, da to... In to se trudim, te smeri delam. Imaš nekaj programe zdaj, ne? Nekaj semi-private? Ja. Imam... Še kaj postoja, kaj te lahko ljudje kontaktira, če hočeš s tabo trenirati? Ja, ljudje najbolj, da me kar kontaktirajo, sicer na Facebooku tudi svoj page, tam me kontaktirajo, da vidimo, kaj lahko naredimo, kako bi mogoče lahko, če je kakšen prostor, kjer bi jih lahko priključil oziroma jim omogočil termin. Zdaj bomo dal pod objavo podcasta, bomo dal vse te linke do tvoje strani, do Facebook profila, do nekaterih člankov, ki sem jih omenil prej, kako trenera po 30, tam imel si še en serijal člankov, to bo zanimivo za vse tekače v teku, ne, ti se je bil zelo fajn, ne, obe plati pravzaprav, da je v redu, da je ni v redu, ne. Ta je vredno še vedno nekaj na strahu, ne? Ljudje so ga presenetljivo dobro sprejeli. Evo, čist ko bom povedal, jaz sem mislil nek backlash od tekačev, da je bil, ne, ampak to je bilo, jaz sem mislil, da bo več. In dejansko sem hotel, ne, ni pač, tle bi sam en pot izpostavil, ker sem ga pač odavljen, ko sem ga pobral, ne, mogoče ga od koga drugega pobral, verjetno, ampak, ko že, you don't run to get fit, you get fit so you can run. Se pravi, ti imaš najbolj, ja, you have to earn your right to run. Ampak prodajajo pa, da je tek najbolj osnovna telesna aktivnost. Ja, samo če si pretežek, če imaš sklepe, če ni cool, je to ponavljajoč, ja, repetitivni vzorec. Ki mogoče že ena, pa tisočkrat narediš za ene noge, ker tek je poskok za ene noge na drugo.
Spravo, neke vrste plimetrije. Yep. Skočeš z ene noge na drugo, koliko visok, to je drugo. Z ene noge na drugo in zdaj, če to tep ne paše. Jaz sem slišal zgodbe pač zamenjani kolki, pretekačih, ja, ne vem, ja. Zelo mladih. Sicer je to tudi drugega lahko, gledam to, kaj sem del kolkih probral, se to nekomu že pri 20-ih lahko zgodi. Ponovat ljudje, ki imajo pač zelo veliko, lahko zelo, imajo zelo veliko nek range of motion in niso pač stabilni v teh zadnjih ja. Procentih giba, ne. Pa celotne kinestetične verige, ne, že od same mobilnost gležnjo je zelo slaba, že danes je veliko, ženske nosijo petke, ljudje veliko sedimo, omejeno gibljivost, imamo stabilizacija kolena je slaba, stabilizacija koliko križa je slaba in potem imamo, kukaj pravaš, skakati iz noge na nogo, iz noge na nogo, nismo redi za laufanje, ne? Počnemo to 5000krat, 10000krat na tistih 30-40 minut teka, počnemo to 3krat na teden in dejansko je to res ogromen stres na sam skrep. Ja, s tem se škodo delamo, se pravi, hočemo ja. Si dobro neci, pa ne, ne, zdaj bi tle na hitro izpostavil, kaj se mi dobro zdel, smo da sem od Dean Somerseta, ki je pač za mene zelo dober strokovnjak na področju gibanja, oziroma on je meni tudi res, pač se mi zdi, da ima dober pogled, da je mali je tako kot in malo, ja. Ampak je specializiran res na ta... Točno to, ne. On je imel workshop, ne, kaj se hotel izpostaviti, je imel profesionalce tam, naprimer, tako kam mi trije, da bi šli ja. Teke, ki se pač s tem ukvarjamo, da bi pa rekel, pejte vsi v počep, ne, šli vsi pač v squat in je gledal, no, vsi da gaš delate. Kako zdaj učite, da je pa ja. En način ta pravosti? Ja. Mi tudi si imamo zdaj, ja. Ja, mi smo čist drugi, mi smo čist drugačni stav, pa dobro, mi smo visoki še, zdaj, če bi prišel... Ampak učimo eno ena vrsta počep, ne smejo kolena ja. Čez prste, to je prav, ne smejo stopala, ja, to je prav, to je narobe, ne? In pri teku v bistvu isto, ne? Ja. Pravzaprav. Zdaj... Pravilna tehnika teka za vse enake. Pri vseh gibih, sem hotel reči, obstaja specifika, ok, so neke osnove, ki si jih je treba držati, posebej, da na stranko nič ne boli, tebe nič ne boli, mene. Če ti nekdo reče, ja, to pa tam tako cool, ne, ampak moj movement je pa pač drugačen, meni pa to gre čez brez bolečine in s tem lahko mišico obremenim, in da se mi zdi, da imam tak gib, kakor bi ga mogel imeti. Drugačno antropometrijo imamo, ne, lej, kakšne so recimo tvoja stegna, pa nekoga, ki ima 1,60 m. Ja. Ne. Pride powerlifter, ima femur istak, se pravi stegnenico, ne? Yeah. Kakšen pa če bo on delal, pa Mario, ki je pač najvišji od nas treka, ne? Daša pot, že. Mario rap res, kada gre z Ljubljana v Minhen, ne? Za me je počep kardio, pismo, jaz prijem dol, pa gor. Ne? It's much time under tension, pol ure, preden naredi serijo desetih komorov. Yeah. Ja, se pravi, ja, drugo, deset, tudi deset. Mogoče to treba pač upoštiti. Da se vrnemo še na zadnje dva vprašanja. Gašper, čez nekaj let se še vedno vidiš v trenerskih vodah oziroma v tej fitness industriji ali kje druge v poslovnem svetu, ker je to, da veliko bereš, da si magistriral. Kam te bo? Hvala glas za vprašanje, to se tudi sam sprašuje. Ne? Mislim, da če se to ne sprašuješ, da ne možeš pač tudi kaj novega začeti delati. Ne? Zato to ti je ključno, če si zadovoljen s svojo trenutno situacijo, je to prehrana, trening oziroma izgled, karkol, je pač je cool, ne? Si tam, kjer se želiš biti na to, če pa pač bi rad še nekaj, da te zanima, kaj lahko narediš iz sebe, kaj je sploh on tvoj calling, oziroma lahko je to v določenih fazah življenja različen, ne? Kako lahko vplivaš na ljudi, kar je meni nekako vprašanje, ki so meni nekaj prepleta nekaj tri karierna sidra, da ne temu reči, kakor so recimo podjetništvo, pač delo z ljudmi, pa kreativnost. Jaz razmišljam o velikih stvarih, berem veliko, da vidim, kaj lahko, kaj je moja naslednja stvar, ki bi lahko nek vpliv dal, kaj lahko naredim. Ne? Če imaš ta passion potem do tega, kar delaš, smo zgodi, še zmeraj imam za delo z ljudmi. Nekaj to sem že dolg časa, se probam to res, da vidim, kaj je res tisto, kar me. Ne? Jaz pač ugotavljam, da je nekak, kaj bo čez nekaj časa tisto, kar bodo ljudje, kar tudi bo nekak želja, da se da največ narediti, kar lahko je s temi mojimi, recimo, skillsetom, ne, sprav, s mojimi, kako Mario pa rekel, če si treniramo skillset, je to tvoj box in tle eno oddajaš. To je prehrana, to je trening, to je delo z ljudmi, potem pa še business side od tega, ne. Zdaj pomeni, ok, ta moj toolbox, vreča z orodji, škatla z orodji, kaj lahko jaz zdaj naredim? Kakšne mi žere, ja, kjer je moj ta passion, kam me pere. Tako da se s tem ukvarjam dnevno. Čeprav sem že recimo full busy in svetujem pač ljudem, da večinoma je treba takrat razmišljati, kad dobro delaš, kad ti gre, kad si poln optimizma, kad si
ki imaš dobro, takrat začneš o tem razmišljati, ne takrat, ko ti ne gre, ne? Ker takrat ti iščeš neke rešitve za tvoj problem, ki mogoče čist druge. Spravo, da ti probaš, vidiš, ok, kaj pa next level, si daš cilje, to hočem, cap, cap, pišeš, predvsem pišeš, da sem bil na vikend na enem seminarju od Briana Tracyja, pač sem vikend temu po svetu, sem rekel, da grem, pa je bil cel vikend jutro začela in sem pač dobrih tipov. Da gledaš na stvari, aha, kaj bom slej vam dovolj, gledaš, o, ta izobraževanje stane to, tako, kaj si malo prej navežem. Ja, ja, kje pa imam to znanje. Ja, o, pa to ni, pa da bi za to dal, pa to. Če imaš ti neki, neki je pač investiranje v sebe, neki je pač potrošnja. Zdaj, če vidiš lepe superge, super. Zdaj imamo fitness, jaz ravno superge, čeprav sem tudi barefoot. Zdaj mi je ključ, da pogledam, ok, ta knjiga, ta izobraževanje, to, to me zdaj bolj privlači, kakor mogoče, ne vem, 5 let nazaj, oziroma kakor me je. Da... To je zelo dobro pomen, si izpostavil. Se mi zdi res, da ko smo lačni, ko smo mladi, ko si želimo napredovati, ko povezujemo napredek s tem, da bomo lahko zaračunali več, ko imamo nek konkretni cilj, takrat grabimo, takrat beremo, takrat študiramo, takrat nam ne rabi noben reči, da je preber tisto knjigo, ali pa preber ti članek, ali pa sledi temu človeku, on je pameten, on ve, kaj govori. Takrat delamo to samo inicijativno. Potem pa prijemo do neke točke, kjer ocenimo, da smo dovolj, da smo samo zadovoljni, da smo dosegali. Primer, imamo 10-15 rank, od vsake proračunamo toliko in imamo nekaj. Imamo več, kot smo imeli prej. Se pravi, prišli smo od neke točke in potem se tukaj lepo lenimo. Potem pa zdaj ni več treba iti na noben ekstra seminar, ker tako živim dovolj za to, kar trenutno služim. Zdaj ne rabim več prebrati nobene knjige, zato ker sem dovolj, zdaj sem dober in tukaj umreš. Ja, brand si. Cona obdobja. Ja, cona obdobja, kot bi že rekel, pa Mario, super, super, to si zelo dobro povedal, ne. Ljudje pa, ali kaj priješ do neke stopnje, ne, a zdaj si hud, ja. Obsedno jaz sem pa to, ne. Recimo, mene osebno ne zanima, kaj si ljudje mislijo drugi, ali to, ali dosežeš kaj, ali kje si, ne. Jaz zanima, sem jaz tem zadovoljno, pa ne, to mene zanima. Da je to te. Zdaj, karkoli, velik dost to. Če me nekdo reče, pa dober, ne vem, to je cool, ja, mogoče, ne, ampak jaz imam pa take potrebe, želje, whatever, ne. Tako da se pravi, zdaj rečeš, ok, deset stran, kam bom pa naprej, what's next, kaj lahko naredim, kje lahko, ne vem, kakšen gol je to, ali to dvigovanje teže, ali to implementacija nekega sistema prehrane, ali je to neki, da se ne, kot trener, kot profesionalec, da se ne ustaviš, da ne misliš, da si pa to the one, da je pa to zdaj, da si pa to zdaj, ja, so ljudje, ki so bolj uspešni od tebe, ki so tam časa v biznisu, ki ti, ki to, pa to, od teh so pa tudi nekateri, ki to vejo, ki Mario rekel, da vejo, da v bistvu ni to end point, ni to, jaz grem pa z Ljubljane v celje, ne. Pot, jaz se peljem, in skozi moram peljati, dokler pač avto ne zmanjka benzina, to pomeni pač, da mu reč, ne. Optimistikli. Tako, ne. Tako da, ja, res, mislim, mene poznajo večinoma ljudje kot tisti nutrition guy, ne, jaz hodijo na predavanja, spredujem že leta in še moji domači sestra, res nam je večkrat izpostavil, včasih pozabiš, da ti, koliko si in your head, ne, kar se prehrane tiče, jaz se konstantno izzivam oziroma poskušam svoje prepričanja negirati. To Blaž, ki ima v debate, on ošpi se dobi, ker se z mano pogovarja, ker vsako stvar, ki on reče, ali pa kaj jaz rečem, pa naslednji dan lahko rečem že drugač. In moraš, če priješ do neke točke, kjer neki kao veš, postal si strokovnjak, kot smo rekli prej v začetku. Ne? In če imaš tako osebo, ki ti čez en let še vedno govori isto, pa čez dve let še vedno govori isto, pa se je naučil določene argumente izpred 5 let, pa jih še vedno ponavlja naučeno, ne? Pazi se take osebe, ne? Pazi se takega trenerja, pazi se takšnega strokovnjaka ali pa situacija za prehrano, vsaj po mojem mnenju, ker ta se v zadnjih 5 letih očitno ni naučil čistnaš novega. In to boš ti rekel, oziroma si ti rekel, ko so se pogovarjala in knjiga Ryana Holiday na to temo napisana, to je problem ega, po mojem mnenju. Yeah. Ko priješ do neke točke, kjer si se ti zdaj nekaj naučil in zdaj, če bom jaz izzival to svoje prepričanje, si bom dokazal, da sem bil v zmoti. Kdo pa to hoče sam sebi dokazal, da si bil v zmoti? To je borba samim sabo. In pa bom mogel reči, prej do stranke, veš kaj, jaz sem ti, ne vem, bil sem te neuno keto, ker sem mislil, da je to najboljše, ampak veš kaj, fuck it, I was wrong. Ne? Naučil sem se nekaj mnoga, naučil sem se, da pač imamo to lahko neko specifično aplikacijo, zato v tem primeru mislim, da je to boljša pot. Sorry, ste ste lauzi 3 mesece. Ampak veš, kaj to pomeni za moj ego? Jaz sem dikaj preznal, da najde novi dol, jaz ne vem vsega, ne? Vse ne vem vsega, tako da tisti treneri, mislim, če kdo, če se kom pogovarjaš, ne? Jaz sem to tako, zmeram odgovor začne moj, naprimer, it depends, odvisno.
Kaj mi ti? Ljudje hočejo enostaven, oziroma mehan, oni hočejo totalno detaljen odgovor za njihov problem, ki je pa kompleksen. Že te dve stvari ne gre sta skup. Spravo, simple pa kompleksen. Njihov pač problem je kompleksen. In oni hočejo za eno stvar jo tako instant to rešiti. Ne. Ne vem, če bo to funkcionira. Tu imaš baš isto tice, ne? Problem s tem v svojem delu, ne? Ljudje konstantno iščejo neko rešitev za kratko trajeno. Pre tebe je pa problem, ker ti dejansko vidiš bolj celotno sliko, ne, kaj treba dejansko za to spremniti, ne, kolikor si omenil recimo prehrano, ne, hoče malo shujšati, ne, ampak kaj je v bistvu glavni razlog, da dejansko ne. Spoko hoče shujšati, kakšno imajo socialno okolje, imajo podporo in tako naprej. Ja, jaz mislim, da je treba, da je treba poenostaviti, če znaš to skomunicirati, ne, znači me ena stranka napisala, super, jaz vse, pa mi vse napiše detaljno v nulo, tega je, to je, jaz tako to gledam. Sem rekel, okej, če to že mene mentalno obremenjuje, kaj še lepo ne to naredi, ne? Ti rabiš manj tega, pa par dobrih, basic, in to si bila boljši rezultat, kot vse ono. Ne vem, kdo je že rekel, ki je rekel, da v bistvu moraš problem, ki ga ima stranka, ali pa človek, ki te vpraša za svet, razložiti na stopnji osnovnošolca, ne? Ja, to sem jaz rekel, ne? Ne, hecam se. Ne, veš zakaj, nisem mislil, da je moj citat, ampak jaz sem citiral na svojem predavanju zadnje tega Richarda Feynmana, ne? Je rekel, if you can't create it, you don't understand it. To je bila cela premisa njegovega ustvarjanja in je bil znam potem, da od Dejan, od mojega svaka prijatelj, mi je to razložil zadnjič, da je bila celotna premisa njegovega ustvarjanja ravno v tem simplizmu, da je znal kvantno fiziko razvit osnovnošolcu. Ne. In da, če ne znaš tukaj preprosto razviti neke stvari v svoji stranki, da ti lahko reče v tem trenutku I got it, to je, ne, če si jasen mi, pa ne razumeš dosti dobro. Ne. Če si ti njej začel razlagati neke svoje... Kemične procese. Kemične procese, bravo. Ja, no, jaz sem to enkrat videl, ne vem, Alvin je imel Q&A, on je pač, ne vem, oni so specializirali misli za fat loss oziroma transformacije, 20 minut Q&A čakam na letališču, hit me up, ne? Yeah. Začnejo in ena ženska. How do the carbs, kao, metabolize, bla bla bla, sam nazaj, keep it simple. Keep it simple. Pa je to, ona je začela v bistvu kemijo sprašovat, a problem njen je verjetno v... Kalorijah, ali ja, pa v vedenskih vzorcih, ne? Ja, tako. Če gremo čist tako, ne? Ona je pa prav tist, ko sem tako prebral, sem je kako mam. Ja, dobro, ne? Se pa na nekem, na cokrat na takem nivoju, ko te zna, ne, dial back. Ja, pa tako, da vidiš ljudje, ne, tudi kako razmišljajo, ne, ljudje, mislim, se trenirajo na tlen, se mi zdi dosti dobro advice, ne, ti stranko ne impresioniraš tem, da ti poveš vse latinske izraze mišic, pa dobro, recimo, jaz jih vem, ampak, kaj pa tudi ne vem, ne, ampak to ni fora, fora, da ti ne problem rešiš, ti men problem rešiš, tep, kamarkoli greš, s čemarkoli imaš problem, to je storitev, to je storitve, ti si v storitveni dejavnosti, ti veš, kaj to pomeni, ljudem rešuješ probleme, se pravi, stranka se ne bo spomnila, on je ful dobro povedal, koliko grem jaz dol, pa v bistvu, kjeri so rotatori, kolika, pa gemelus, pa kako to dela, pa dukcija, pa abdukcija, pa to moraš ti vedeti, to moraš pa zdaj toliko enostavno povedati, da rezultat dosežeš tist. Stranka se nam dopomne... Eno je to, kaj moraš ti vedeti, eno je to, kaj mora stranka vedeti. Ja. To ni eno isto. To ni isto. Če predavaš trenerjem, delaš na faksu, si profesor, to je drugo. Ljudje ne pridejo, kaj je po tehničnem, pa bo prišla vam, bo rekel, kaj to? To pa meni, ne vem, to je pa overload. Oni rabijo manj, oni rabijo med dober experience. Če jaz nekam primer, pa mi bo samo en govoril, pa tako, in se rekel, Pa mi govorim, znaš, ok, kako bo zdaj moj problem rešila? Ne, dober, super, znaš, kako bo moj problem rešila? In to ljudi zanima. Če bi imel vse te izkušnje, pa znanje pred 10 leti, pa bi sporočil v Gašpo? Ja, jaz tako zmenam, mi je bilo zanimivo, sem rekel, v vseh intervjujih posod vsi ljudje sprašujejo, preče, jaz ne bi nas prejemil, jaz bi točno tako nekaj, evo, jaz bi pa ful veliko spremenil. Zdaj pač vidim, oziroma percepcija dovoljuje, da, ne vem, zdaj preberem eno knjigo, ki bi jo, ne vem, 5 let nazaj, pa čisto drugače vidim. Čak, da si vzamel, doma, če da si vzamel liste papirja, da se to treba to zapisati. Ja. Kaj vse bi Gašpo se vzamel? Kaj bi se spremenil? Predvsem bi mindset, nekatere stvari ne moreš časovno, bi jih rad prej naredil. Tle je ta patience, ki bi ga zrad izpostavil, se pravi, potrpljenje, ki ga na začetku poti boljši nisem toliko imel, oziroma ga nimaš pri rosnih 20-ih, ne vem, in the neighborhood, nekak tam, si ti bi rad, ne, da on sem kot včeraj,
I want it. Kako want it si se spomnil? A je to s treningom? Jaz sem še zmeraj prvič sem šok, en tem sem bil glan, prvi trening, zdaj bomo pa videl, kaj lahko naredim. To, da jasno, da to ni najboljši način, ne. Ja, pa zmeraj testiral, ne. Vsakič malo boljši, ne. Ampak ja, sem to ne pomenil vsakič, da si na, ne vem, na 95%, ne. To pomeni, da... Da imaš še šteje, da imaš še šteje. Ja, drugač ni, nisem dal vse od sebe, ne. To, če ti kdo reče, veš, go hard, go home, oziroma... Yeah. Go hard, go home. Ja, beast mode, karko, ne. Veš, beast mode zelo, dokler kaj ni, ne. Pol je pa kaj drugega. Pa kakšen drug mode, kakšen ja. Drugi beast, ampak je malo... Ja, bolj je, pa ljudje, tako kaj si ti rekel, zdaj navežem, ne, da ti dolg čas lahko neko kontinuiteto vzdržuješ. Uh-huh. To je ključno, to se mi zdi, ne vem, če ti reče, če vidiš, da you don't play, you won't last, ne, prav tole pa... Ne bo šlo, ne. Consistency, not perfection. Zdaj, lik znam se se pogovarjala, če gre malo na trening nazaj, ker si rekel, ja, zdaj, so rekel, okej, kako imaš trening, bla, bla, trening, aha, kako intenzivnost, da gre to vse skupaj s stresom, biznisa in bla, bla. In zdaj, okej, menjam cikle med powerliftingom pa za hipertrofijo, ne. To je naprimer tak, pač že dober, Mario to pač zna, oziroma že bolj advanced varianta, kako lahko to delaš, da ti pač življenje tudi zdravom teče in da ne ti posvečaš, ker pač mi vse ne tekmujemo. Saj ne, da bi jaz vedel, Rečim. Da ne bom koga videl v tanglicah ja. Na odru, no disrespect, no benga, ne, ampak verjetno se nam to ne bo zgodil. Nas zanima pa, da se dobro gibamo, da smo zdravi, da lahko to življenjsko in potem nekako priješ do tega, da moramo... Treba si čas vzeti, potrpljeni isto pri treningu ali pri nabiranju znanja. Za mlade trenere bi to rekel, najte si mentore, to vsi govorijo, ampak to je najbolj res, to, ja, najte si mentore. Ful si prijeden, vse bi naredil, pokličeš Marija, ta rečeš, lej, všeč mi je tvoje delo, vidim, kaj delaš. Jaz bi rad to znal, jaz bi rad to vedel. Kaj, kako ti lahko pomagam? Ne, a bi bil to mentor, a bi bil ti moj mentor, to ni vprašanje. To ni, kako ti, kaj ti lahko naredim? Zato ti bom en let delo, kaj ti lahko naredim? Če bi jaz to vedel, oziroma če bi to gledal, si najdeš najboljšega na tem področju, karkoli to je, to trenerstvo je to sajenje rož, ne vem. Si najdeš nekoga, ki to in mu rečeš. Zanč mi je razlagal moj brat, Matej, te sreden, dela pa nekaj, rekel, lej, mi imamo ljudje delajo v eni firmi, nekaj start-upo, oziroma, dajmo temu reči, firmi, ki pač gleda širše, gleda naprej. Ko mi imamo na predavnih, pride ljudje in reče, ljudje so določeni pripravljeni, pride reče, I'm gonna do whatever it takes, rad bi sodeloval z mami. In to, kad to narediš, si v letu dveh top, yeah. Top, kakor bi sam 10 let trabil, pa nikoli do tega prišel. Bahnite, ni, ni mentalitete, ja, jaz bom mega, jaz bom zdaj si to sam, pa to ne. Vse dobro, ker si 20, pa da se to malo boljuješ, ampak pa, da vidiš, ok, ampak da ka začenjaš, to ti prošpara 5-10 let. A ti pa naredi celotno razliko, da si najdeš nekoga, da z njemu prepoznaš svoj vzor, ti prija, ne pa, ali bi bil ti moj mentor. Rad vidim, kaj ti delaš, kako ne izgleda mel, ok, Živo Gašpar oziroma Mario / Jure, spremljam ti že to pa tok časa, všeč mi je, kako razmišljaš, ful rad imam tvoje delo, zdi se mi, da si to, rad bi nekaj od tega odnesel, rad bi to videl, kaj lahko, kako ti lahko jaz pomagam, da bi me ti vključil v svoj proces. Ni treba mu direkt povedati, jaz bi o tebi še jaz izjutri, ne vem kaj. Ampak kako bi te lahko, ja, kako bi te lahko, ljudje tega, to se nam kao sami skupaj, ampak kako ti lahko jaz pomagam? Rečeš, ok, lej, ti si IT guy, jaz nisem toliko IT guy, kako ti lahko le, no tu skočim, jaz te pa vse v fitnessu naučim. Jaz se spomnim svoje začetkov, ker sem imel ta moment, jaz sem imel ta moment, ne vem, ker sem vgrajen očitno, sem hodil še v prvem fitnessu, kjer sem delal, pa ga ne bomo imenoval. Sem šel do trenerjev, do vseh trenerjev, ne do vseh, do večine trenerjev, ker sem jih prepoznal, da mi lahko nekaj dajo in sem šel dejansko cukat. Jaz sem bil takrat najmlajši v džimu, daleč najmlajši v džimu in sem šel, lej, a lahko, ne vem, te, kako bi rekel ti, ne, da sem lahko tvoja senca. Ja. Ne, da ti, lej, magar, sperge pucam, ne, sam da se kaj tebe naučim, kakol. In presenetljivo nobenega pozitivnega odziva, ne. Kaj boš ti meni, mislim, kam, ne? Kaj boš ti meni, kaj da znani? V bistvu, ne, ne vem, a imamo ta problem, da ne. Kaj bom zdaj jaz njemu dajo svoje znanje, da bo potem čez en let pa on moja konkurenca. Zato paš? To, a imamo ta problem? Ne bi jaz mogoče prepoznal, da pač nisi toliko siguran v svoj brand, oziroma svoje znanje. Ali pa v percepciji ljudi, zdaj, to je pač, tako je, ne, ampak jaz mislim, da če ti lahko v fitnessu, kjer 10 trenerjev dela na istmu floru, se pravi na istmu, da imaš ti lahko dober biznis delaš, da imaš dober, pa imaš dober brand, pa imaš nekaj narejen. Ti lahko delaš, da imaš zraven 5 istih, podobnih, ki delajo storitev, ki bi se tvoja, pa da lahko delaš dober, to je to.
Jaz mislim, da si pol nekaj naredil, ampak do takrat, pa tako kot si ti rekel, ne. Ampak presentljivo, jaz mislim, da se to malo menja. In jaz mislim, da se da tle, če stopaš do nekoga, pa mu rečeš, ne, ti mu ne postavljaš pravila, jaz bi pa to, ja, ne gre to, ne. Kaj bi ti, ja, kaj bi ti to zdaj nekaj, moš biti zelo potrpežljiv, oziroma vse bi naredil, nauči me. On te lahko nauči, od njega se lahko toliko naučiš v dveh letih, da preskočaš tri razrede, ne enega. On te pripele zrač, vidijo stranke, rečeš, to je pa moje, ti ga naučiš, da si samozvesten, pa da rečeš, lej, on vas lahko vod. In avtomatično si brand preko tega že odgledi, preko tega trika Forex sem povedal. Vse povežejo, takoj, z kje boš, če si trener, aha, ok, jaz imam licenco, kaj pa, jaz jih imam, ne vem, pet, Mario, isto, pa deset, jaz pa ne, ima veže. Ljudje me zanimajo, jaz imam pa 15 licenc, te me zanimajo pač, kako lahko pomagaš. In zdaj, če si na debut, na up and coming, da si res tak, pa da res bi naredil, po mojem, da če kogarkoli od nas treh kontaktiraš, da bo vsaj nek pozitiven odgovor, vsaj do neke mere, do neke stopne, da bo neki, ja, jaz bi rabil help, pa to. Ne, odvisno posamezni, ki kontaktiraš. Ja, ja, vada, apsolutno, ne, sej. Dosti onih, ki ne, mene kontaktirajo, da se kakšni, ne, pa to mi je res skoraj da neprijetno brzati, ampak kakšen kader imamo, ne, te kontaktira za mentorstvo, ne, preko zveze in podobno, zato da bi potem najde, bi boš tam podpisal, da bi lahko na, ne, prisotnost, da se mu lahko na izpit. Ja, ni želje, ne, pač da, ni strasti, ne. A veš, če bi pa, če pristop, da ti pride pa reče, lej. Zakaj ne? Kaj lahko naredim? Ful me zanima, kako se to dela, ta kraft. Se pravi, dobite si mentorja, bodite potrpežljivi. Tretja. Pametno implementirate trening pa prehrano v svoj življenjski stil. S tem zaključujemo. Hvala, Gašper. Hvala za povabilo, fanta. Bilo je. My pleasure. Do naslednjič. Kdo bo naslednjič? Ne, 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 ne,